Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, do parlamentarnih volitev je samo še 52 dni, vi pa gledate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Danes je naš gost, predsednik republike Borut Pahor. Gospod predsednik, toplo pozdravljeni in dobrodošli v Faktorju. Predlagam, da začneva z situacijo v Ukrajini. Kot vidimo, se spopadi ne pojenjajo, so še bolj siloviti. Na začetku ruske invazije na Ukrajino ste se zavzeli za mir. Danes se mi zdi, je mir usedal, tudi stališče Slovenije se je vmes nekako zaostrilo. Bili smo med prvimi, ki smo zaprli zračni prostor za ruska letala. Obrambni minister je napovedal, da bomo Ukrajini poslali orožje in strelivo. Kako danes gledate na situacijo in kako gledate na to, če tako rečem, stopnjevanje slovenskih stališč? Pred invazijo sem si, kot velika večina ljudi, želel miru in mirnega reševanja sporov v Ukrajini in sicer. Nisem pričakoval take odločitve predsednika Putina. Razlog je v razvoju dogodkov, ki jih vidimo. Najprej se zdi, mu ne gre po načrtih. In drugič, odziv Zahoda, kateremu pripada tudi Slovenija, je bil zares enoten, hiter in učinkovit. Ko se je invazija začela, smo jo skupaj z drugimi državami zahodnega sveta obsodili. Slovenija je bila pri tem politično enotna, tako pri odzivih kot pri ravnanju. Mislim, da je najpoglavitneje za spremljanje in ukvarjanje za krizo, za reagiranjem v njej, dejstvo, da je odločitev predsednika Putina popolnoma brez vsake moralne upravičenosti. To se mi zdi na eni strani pomaga ukrajinskim silam, da se kljub nesorazmerni moči dobro upirajo ruski agresiji, in na drugi strani, da je ruska stran upravičeno zaskrbljena nad zares enotno obsodbo tako rekoč velike večine mednarodne skupnosti zaradi njenega ravnanja. Ni bilo nobenih razlogov za tako odločitev, tako imenovani casus belli ni obstajal. Predsednik Putin se je tako odločil, ker je tako hotel, ne da bi bil izzvan, ne da bi zato, kot sem rekel, imel razloge. Vse to bo zelo vplivalo na razvoj situacije. Vsi jo pozorno spremljamo, se med seboj posvetujemo, imamo različne pobude. Naj pa rečem eno stvar. V vsej tej drami, tragediji, človeški in politični, ne smemo spregledati možnosti, ki se ponujajo za mirno rešitev spora. Mislim, da je na nek način presenetljivo znova, da je relativno hitro po začetku invazije tako ruska kot ukrajinska stran, da sta pristali na pogovore. To so seveda eksploratorni pogovori, to še niso prava pogajanja. Ne želim si, da bi mednarodna skupnost, zlasti če bi šlo zelo dobro v konfrontaciji z Rusko federacijo, podcenila možnost prekinitve ognja in nadaljevanja reševanja spora po mirni poti. In prav tako si ne želim, da bi Ruska federacija trmasto vztrajala pri svoji neupravičeni agresiji ter zapravila možnost, da se izognemo novemu trpljenju, novim človeškim žrtvam in da damo spet diplomaciji nekaj verodostojnosti, da lahko rešuje spore. Znano je, Slovenija je članica NATO in je imela pred to rusko agresijo tako rekoč zelo dobre prijateljske odnose, tako z Ukrajino kot z Rusijo, recimo z Rusko federacijo. To se je verjetno zdaj spremenilo. Kako vi ta hip ocenjujete slovensko-ruske odnose in kako ocenjujete, da bi to zdajšnjo stanje teh odnosov lahko vplivalo na dvostranske odnose potem, ko bo enkrat orožje, upamo vsi, seveda čim prej utihnilo? No, to ste dobro ocenili. Slovenija je imela tradicionalno dobre odnose z Rusko federacijo in Ukrajino. Mogoče ne spomnim na moj zadnji uradni obisk v Ruski federaciji. To je bilo leta 2017 na povabilo predsednika Putina. Ni slučajno,
To so mnogi opazili, kljub temu, da je Slovenija majhna država, ni zelo vplivna v tem smislu svetovne politike, da sem se nazaj grede iz Moskve in Sankt Petersburga ustavil v Kijevu in imel pogovore s Porošenkom in da sem se tako v Moskvi kot v Kijevu zavzel za prekinitev ognja, kar se je ob pozivih drugih voditeljev takrat tudi zgodilo za kratek čas. In nihče ni spregledal, da sem pred odhodom v Moskvo za dan ali dva obiskal Berlin in se posvetoval o nastali situaciji in o tem, kaj je mogoče storiti. Mislim, da Sloveniji ni potrebno obžalovati, da si je po mednarodnem priznanju prizadevala za dobre odnose z Rusko federacijo. Prav tako ne, da je vložila veliko napora v izgradnjo zaupanja za ukrajinskimi oblastmi. Naj mimogrede pripomnim, da še enkrat po tej poti občudujem predsednika Zelenskega. Midva sta se večkrat srečala, kratko dlje se pogovarjala, bil sem na njegovih mednarodnih srečanjih, podprl sem njegovo iniciativo za Krim. Vse to je bilo prav in dobro. Tisto, kar nas je zdaj vse zelo razočaralo, je, da se je Ruska federacija odločila za agresijo, kot sem rekel, brez slehernega moralnega upravičenja, brez razloga. In kar je mene posebej presenetilo, to priznam, kljub temu, da predsednika Putina zdaj poznam že več kot 20 let. Midva sta se pogosto srečevala, on je bil tukaj na moje vabilo, na uradnem obisku kot predsednik vlade, jaz sem bil v Rusiji kot predsednik vlade, potem večkrat kot predsednik republike. Tisto, kar me je posebej presenetilo in to neprijetno, pravzaprav me je šokiralo, je bila njegova obrazložitev, utemeljitev odločitve za agresijo. Tisti enourni nastop, v katerem je obžaloval razpad Sovjetske zveze in pravzaprav zelo staromodno utemeljil svojo agresijo za preživeto geopolitiko, me je zares presenetilo. Vedel sem, da je nekaj te nostalgije, ne samo pri predsedniku Putinu, pri širšem ruskem vodstvu, deloma pri ruskem prebivalstvu, da pa bi ta lahko bila faktor, razlog za odločitve tako strateških razsežnosti. To pa me je presenetilo, to pa me je šokiralo. Ampak vendarle mogoče, kako ocenjujete, da se bodo ti dvostranski odnosi med Slovenijo in Rusijo razvijali v prihodnje? Kot sem rekel na začetku, zaradi teh prijateljskih odnosov med v bistvu tako z Ukrajino kot z Rusijo, če bi prišlo do nekega mirovnega posredništva, bi bila Slovenija ena od prvih kandidat lahko. Vi ocenjujete, da zdaj s tem zaostrovanjem razmer temu ni več tako ali še zmerom lahko upamo, da je tukaj neka vloga za Slovenijo, ki je lahko pozitivna v smer miru in sožitja? Vsi vedo o Sloveniji dve stvari. Najprej, da smo se pridružili zahodnemu svetu in v ničemer nismo imeli ne drugačnega stališča, ne drugačnega ravnanja. Vsi pa vedo, zlasti za moje osebno stališče, da smo si prizadevali iskreno za razvoj dobrih odnosov z Rusko federacijo in da smo za razliko od večine centralno- in vzhodnoevropskih držav, ki so se pridružile Evropski uniji in NATO, država, ki je Rusija ni zasedla in mi nismo bili del Varšavskega pakta. V Sloveniji nimate nekega protiruskega sentimenta, ki je značilen in tudi upravičen, utemeljen od Baltika pa vse do Madžarske na jugu, da o Poljski ne govorimo. Jaz sem vedno tudi dejal, da ko se zavzemamo za urejene odnose z Rusko federacijo, razumem ta sentiment ljudi v baltskih državah, Poljski, Češki, Slovaški in tako naprej, zaradi njihove tragične zgodovinske izkušnje z Rusijo po drugi svetovni vojni. Da pa naj tudi oni razumejo nas, da si prizadevamo za dobre odnose, zato ker menimo, da je Evropska unija tako blizu, v soseščini Rusije, da bi bilo vzajemno dobro, če se vzpostavijo neki odnosi zaupanja, ki bodo dali polet v bistvu obema stranema, gospodarski, politični, kulturni. Žal pa se je zgodilo
zdaj za to agresijo, da se je ruska stran drugič zlagala glede njenih namer. Če boste pogledali moje izjave tik pred invazijo, so bile, si upam reči, skrbno premišljene, dobro izbrane, ko sem rekel, da Slovenija želi verjeti voditeljem Ruske federacije, da ne mislijo napasti Ukrajine. Da želi verjeti. V tem se je skrivalo tudi prepričanje, da ne bomo čisto presenečeni, če bo drugače. Kajti na to nas je navedla izkušnja s Krimom. Leta 2014 je ruski politični vrh zagotavljal na vprašanje Zahoda, ali misli napasti Ukrajino, da tega absolutno ne bo storil. Razpletlo se je drugače, prišlo do zasedbe Krima in Krim ostaja okupiran. Tudi sedaj je ruski politični vrh zagotavljal, da nima namena napasti Ukrajine. Poleg vsega nas je presenetila še razsežnost te agresije. Gre za agresijo, ki sega iz morja preko ruske strani vse do beloruske strani. Mimogrede, malo javnosti, premalo se mi zdi, je opazilo, da je tako mimogrede, brez velikih uporov in kritik, Ruska federacija v bistvu zasedla še Belorusijo. In je vprašanje, kdaj bo umaknila sile. Glejte, tako bom rekel, seveda so zdaj odnosi porušeni, zaupanje je zamajano, tudi naše, do ravnanj Ruske federacije, zelo. Vendar pa sem vedno bil in vedno bom naklonjen temu, da se nikoli ne podceni ali prezre možnosti za mirno reševanje sporov. Če bi do take pripravljenosti prišlo, bomo, mislim, upam, v Sloveniji take priložnosti podprli, se zanje zavzeli. Jaz sem s predsednikom Putinom na zadnje govoril lansko poletje po telefonu, to je bil daljši, mislim, da 3-4-urni pogovor. Na zadnje sem se srečal osebno s zunanjim ministrom Lavrovom konec prejšnjega leta v New Yorku ob zasedanju generalne skupščine, prav tako srečanje je trajalo 3-4 ure. Mi smo imeli dobre odnose, ki so temeljili tudi na enem precejšnjem medsebojnem zaupanju. No, to zaupanje tokrat ni bilo vzajemno. Mi, tako kot drug del zahodnega sveta, smo bili razočarani nad reakcijo Ruske federacije. Predlagam, gospod predsednik, da narediva krajši premor, tako da gledalke, gledalci, ne nama uiti, se vrneva po oglasih. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, naš gost je še vedno predsednik Republike, Borut Pahor. Gospod predsednik, bili ste eden izmed predsednikov, ki so podpisali pismo podpore članstvu Ukrajine v Evropski uniji, tako imenovana pač evropska perspektiva Ukrajine. Veva oba, Ukrajina, tudi če pustimo vojno ob strani, je danes ena izmed bolj skorumpiranih držav na svetu. Po indeksu koruptivnosti so na 122. mestu izmed 180 držav. BDP na glavo prebivalca je izrazito nizek, $3700, recimo 6-krat manjši za primerjavo od slovenskega. Na kak način si predstavljate vključitev Ukrajine v Evropsko unijo? Kaj bi s tem dobila Evropska unija in kaj Ukrajina? Sprašujete po razlogi, zakaj sem skupaj s predsednikom Dudo in drugimi 8 predsedniki centralnih in vzhodnoevropskih držav podpisal pismo, v katerem apeliramo na Evropsko unijo, da Ukrajini podeli status kandidatke za članstvo v Evropski uniji. Obstaja več razlogov. Najprej, to je znak solidarnosti z Ukrajino v tem odločilnem trenutku. Drugič, jaz sem samo nekaj dni pred začetkom agresije nastopil na konferenci v Münchnu, na varnostni konferenci v Münchnu, na zaprti seji o razmerah na Zahodnem Balkanu in pozval k hitri poti, tako imenovani hitri poti, za vključitev oziroma za podelitev statusa mandata za pogajanja Bosni in Hercegovini. V tem smislu nisem imel, ko bi rekel, moralnega opravičila, da v teh izrednih razmerah, zato da bi preprečili vojno, kar je bil tudi
eden od argumentov za pospešeno vključitev Bosne in Hercegovine, da ne bi podprl vključitve oziroma mandata za Ukrajino. Tretji razlog je bil pismo Moravieckega in predsednika Janše, ki sta se zavzela za pospešen proces vključitve. Nisem želel, da bi zatem, ko bi odbil podpis predsedniku Dudi, ki je hkrati tudi moj dober prijatelj in se dobro razumeva politično, hočem reči, da bi pokazal neke razlike v slovenski zunanji politiki, ker zdaj res niso potrebne, pa tudi stvarno niso navzoče. Tako da sem se iz vseh teh razlogov odločil, da to podpišem. Pri čemer sem dobil zagotovilo predsednika Dude in ostalih. Če bi se stvari na Zahodnem Balkanu po mojih pričakovanjih lahko zapletle v prihodnjih mesecih ali letih, bodo prav tako stali na strani Slovenije, ki se bo zavzela za to, da prav tako kot zdaj Ukrajino, Evropska unija vidi Zahodni Balkan geopolitično kot prostor, ki mu mora dati priložnost za mir, varnost in evropsko perspektivo. Vi ste vprašali o, kaj je bilo vaše vprašanje poleg te pobude? V bistvu, kaj pridobi Evropska unija in rekli ste, da je Ukrajina začetkom procesa približevanja. Glejte, o vseh teh stvarih lahko razmišljamo. Če ne bi bilo vojne, gotovo ne bi bilo te iniciative. Moramo biti pošteni. Ampak v tej situaciji, te okoliščine so pa tako močne, da jih ni mogoče in jih se ne sme prezreti. Moramo izraziti sleherno solidarnost in tudi neko stvarno pripravljenost, da ukrajinskemu ljudstvu zagotovimo neko perspektivo, ki mu omogoča, da tudi ve, zakaj se zdaj bori proti agresorju. Da vidi neko evropsko perspektivo, da jih to poveže, da to prepreči temu, da bi na koncu zmagala neka geopolitika s klasično uporabo sile, česar se je Ruska federacija zdaj lotila. Mislim, da to za nikogar ni dobro. Če bi se podrl zdaj mednarodni red in ta evropski in mednarodni mir, je to za vse zelo slabo. Zato menim, da je v slovenskem interesu prvič, da Zahod reagira enotno, drugič, da ne zamudimo priložnosti, če bo možno za mirno reševanje sporov. In tretjič, da vrnemo ljudem upanje, da po covidu, po tem nesrečnem začetku te agresije, vendarle kmalu nastopi nek mir in se lahko ljudje vrnemo k običajnemu življenju, kajti moramo vedeti, sankcije, vse, kar se dogaja, bo vplivalo na naše življenje, tudi v tistih državah, kjer je mir. Inflacija bo trajnejša, kot smo mislili, morda bo višja, kot smo mislili. Cene energentov bodo še vedno visoke, gospodarska rast bo nižja, trgovina bo omejena. Vse to ne bo dobro vplivalo na standard naših ljudi. Čemu smo pa mi zapriseženi? Temu, da skrbimo seveda najprej za mir in varnost, ampak za to, da naši ljudje dobro živijo, da živijo v eni blagini, ki so zaslužili. Preden se dotaknemo še drugih tem, me zanima še ena stvar, vaš pogled. Dejali ste že, da za rusko agresijo ni podlage, čemur je težko oporekati, ampak vendarle, ali vidite v korakih do tega razvoja neljubega dogodkov karkoli, kar bi lahko recimo Ukrajina, NATO, Evropska unija storila drugače, da do te ruske agresije ne bi prišlo? Ja, to moje stališče je prav tako znano. Leta 2013, ko se je konec leta poskušalo doseči dogovor o začetku pogajanj z Ukrajino o članstvu v Evropski uniji, je po mojem mnenju tedaj, to sem povedal tudi ob srečanju ob robu zasedanja generalne skupščine z drugimi evropskimi voditelji, Evropska unija želela zelo veliko in to je takratnega predsednika Janukoviča za hip nekako umaknilo nazaj, da je za nekaj časa razmišljanje, ne tak dogovor podpiše ali ne. V tistem času je to njegovo oklevanje izkoristil predsednik Putin, ga povabil v Moskvo, potem pa vemo, kako so sledili dogodki, okupacija Krima in začetek vsega žalostnega dogajanja strani Rusije glede Ukrajine. No, ne spomnimo, bili so doseženi minski dogovori, bilo je neko upanje, da se bo reševalo po mirni poti, ampak očitno z obeh strani, tudi z ruske seveda ne, ki ima tam nenazadnje vojsko na Krimu in okupira del Ukrajine, ni bilo dovolj velike politične pripravljenosti. Tudi sedaj moram reči, če bo prišlo do
iniciative za mirno reševanje, bo zelo pomembno, da se vzpostavi neko zaupanje med obema stranema. V tem smislu zelo cenim prizadevanja predsednika Zelenskega, da se sreča s predsednikom Putinom. Tudi v tej situaciji ni rekel, da se ne bi. To dodatno krepi moralno upravičenost upora ukrajinskega ljudstva in vodstva zoper to neupravičeno agresijo. Tako da upam, da bo tudi Zahod stremel k temu, da se čim prej prekine ogenj, da se vrnemo k mirnemu reševanju sporov in da se malček stabilizira mednarodna ekonomija, ki sicer utegne biti dolgoročno porušena. Omenili ste že epidemijo. Kot se kaže, epidemija se umirja, zgleda, da se ne bo ponovila, saj v bližnji prihodnosti ne, tako kot smo mogoče bili navajeni zdaj v teh 2 letih. Kako bi vi ocenili to 2-letno obdobje epidemije pri nas v Sloveniji? Kako smo šli skozi to? Kaj smo se po vašem mnenju naučili? Česa smo se naučili? Za vse je bilo težko in ves čas sem rekel, da bi bilo prav, da si priznamo, da je za vse težje in da si zato pomagamo. Ne da si nasprotujemo. Nekaj tega nasprotovanja je bilo, seveda. Ukrepi, ki jih je sprejemala vlada, so bili neljubi, nihče jih ni imel posebej rad in z človeškega vidika to popolnoma razumem. Vendar si dovolimo ceno, da suma sumarum, ko povlečem črto pod celotno ukrepanje, je bilo to ukrepanje relativno primerno in smo se pač, kolikor smo vedeli in znali na osnovi mnenj strokovne skupine in znanosti pač ukvarjali in reagirali na krizo tako, da smo varovali, kolikor je bilo mogoče, človeška življenja, na drugi strani varovali interese javnega življenja. To ni bilo lahko, ne smemo podcenjevati in ko danes ocenjujemo za nazaj, je vse lahko, moramo vedeti, da na začetku nismo vedeli skupaj z ostalim svetom o vsem skupaj nič in da se je bilo treba prebijati skozi to krizo, ki je pa zdaj. Hvala Bogu, mislim, da zares vsaj v teh razsežnostih dokončno za nami. Zdaj si želim, da bi nastopil čim prej mir in da bi se čim prej vrnili k obnovi gospodarstva in socialne povezanosti, tudi te čisto človeške povezanosti. Ker opažam kot predsednik republike, ki se mogoče več kot drugi udeležuje zdaj prvih družbenih in družabnih stikov, da seveda 2 leti te izolacije pušča neke sledi pri našem obnašanju. Ne vemo, a si smemo dati roko, a se smemo objeti, a si smemo pokazati naklonjenost. Neka zadržanost je v nas, ki je posledica naših navad v zadnjih 2 letih. Rad bi, da se tega, kolikor seveda to dovoljujejo zdravstvene razmere, čim prej rešimo, da se vrnemo k temu, da smo ljudje, da smo družabna bitja, da se radi vidimo, da se radi posvetujemo, da se tudi radi kregamo in vse, kar nas dela človeško. Se mi zdi, da smo po tej dosti hudi preizkušnji bolj povezani Slovenci kot narod ali smo bolj razdeljeni, kot smo bili pred epidemijo? Poznate mojo oceno, da za razliko od drugih ne mislim, da so te politične delitve, ki smo jim priča, tudi razdvojenost. Mestoma bi kdo rekel razklanost, glede tega sem zelo previden, ker imamo v zgodovini primere razklanosti naroda, ki so bili tragični. Take razklanosti zdaj, hvala Bogu, ni. Ta razdvojenost, te politične razlike, po mojem, ne sežejo tako globoko med ljudi, kot bi kdo menil. Nenazadnje se mi zdi, kaže to tudi razplet zdaj predvolilne kampanje, ko je bilo prostora za nove politične sile, tudi zato, ker so morda pogrešali nekaj več povezovalnosti. Zdaj, ali te nove sile to prinaša ali ne, tudi ni moja stvar, da ocenjujem. Jaz se bom seveda kot predsednik republike, tako kot doslej, popolnoma vzdržal vseh ocen, ki zadevajo strankarsko življenje. Želim pa si, da bi v Sloveniji prevladala neka zmerna politika, neizključevalna. Mislim, da je to dolgoročno lahko za nas zelo slabo. Glejte, če bi se proti naši volji, recimo varnostne razmere zaostrile, slovenska politika mora biti enotna. Enotnost pa morate trenirati s sodelovanjem. In tega sodelovanja je mogoče zdaj za kanček premalo. V svojem mandatu ste sodelovali z kar lepim številom vlad, tudi ta zadnji, po zadnjih volitvah smo imeli 2 vladi, približno na polovico se je razdelil ta 4-letni mandat. Dokaj zgodaj ste dejali javno in to obljubo ste tudi držali, ne glede na epidemijo in vse, da boste volitve razpisali na prvi možen datum. Zakaj ste se tako odločili? Najprej, to odločitev sem, če ste opazili, sprejel zelo zgodaj. Kako bi rekel,
brez primere v dosedanji praksi. To sem storil zavestno. Menil sem, da je za vse zelo pomembno, da čim prej vedo, kdaj bi utegnile biti volitve, če bodo redne. Jaz ne odločam o predčasnih volitvah, o tem na koncu svojim ravnanjem odloči Državni zbor ali vlada z odstopom. Odločam pa o razpisu časa rednih volitev. Tako sem zelo zgodaj v prvi polovici novembra opravil posvetovanja z vodji poslanskih skupin in ugotovil, da vlada skoraj enotno stališče, da ni nobenih razlogov, da ne bi bili na prvi možen datum. Ta datum je bil privlačen iz vrste razlogov. Najprej ne moremo mimo pozivov k predčasnim volitvam, ki so bili ves čas. Torej, en del javnosti je pričakoval, da bodo volitve še pred rednimi. Drugič, 24. april je privlačen zato, ker se izognete praznikom, 27. aprilu, 1. in 2. maju. Privlačen je nenazadnje zato, ker lahko potem potrebna politična večina oblikuje vlado do parlamentarnih počitnic. To se bo zdaj izkazalo v teh razmerah, v katerih smo, še kot toliko bolj pomembno. Ko bi vi recimo ocenili vaše sodelovanje z obema vladama v tem zadnjem parlamentarnem mandatu? Zaradi covida in vseh drugih razmer je bilo seveda sodelovanje s premierjem Janšo veliko bolj intenzivno. To je terjal od naju čas. Vsi vedo, da prihajava, če želite, iz različnih političnih družin, ampak mislim, da naju položaj prisiljuje, da sodelujeva v dobro te države. Marsikdo s tem ni bil zadovoljen, marsikdo je od mene pričakoval, da bom vlado rušil, ker se ne bi strinjal z njenimi političnimi ravnanji. Z nekaterimi se tudi nisem. To sem tudi, kolikor je bilo potrebno, povedal. Nisem pa bil mnenja, da zlasti zaradi zdravstvene krize morajo vsi delati samo na tem, da pride do zamenjave vlade. Ne smemo pozabiti, ta vlada ni bila oblikovana zato, ker je želela vreči prejšnjo, ampak je prejšnja odstopila in je potem prevzela odgovornost v razmerah, ki niso bile simpatične. Nisem čutil dolžnosti, da opravljam delo namesto opozicije ali skupaj z njo, in to je, da rušim to vlado. Če in kolikor bi to opozicija dosegla, bi seveda to spoštoval in razpisal predčasne volitve, vendar pa v Državnem zboru take politične volje ni bilo. In kot predsednik republike jaz sodelujem z Državnim zborom in vlado. Ne sodelujem z vladajočimi strankami ali opozicijskimi strankami. Seveda, kolikor je to na neformalni ravni potrebno, prav gotovo, nazadnje z vodji poslanskih skupin, ko se odločam za pomembne kadrovske stvari. Ampak moja vloga je, da kot predsednik republike sodelujem z institucijami. Tako sem tudi ravnal, tudi za prejšnjimi vladami, in tako sem ravnal tudi zdaj. Glejte, za predsednika republike je pomembno, da s svojimi ravnanji pravzaprav se ne ujame v past, ko bi bil samo še eden od politikov. Na tej ali oni strani. On mora paziti, da s svojimi ravnanji, izjavami obdrži nek položaj sui generis, ki mu omogoča, da v najbolj potem delikatnih ali pa nekih posebnih okoliščinah vendarle lahko naredi nekaj, kar mu sicer ne bi bilo omogočeno, če bi bil z enimi ali z drugimi kompletno skregan. Od zunaj se nam mogoče zdi, da je vaš odnos z bivšim premierjem Šarcem obremenjevalo to, da ste bila tekmica na predsedniških volitvah. Je ta vtis pravilen ali je napačen? Mislim, da ne z ene, ne z druge strani. Nisem imel občutka, z moje gotovo ne, pa tudi ne z njegove, da bi to obremenjevalo najine odnose. Če in enako se tudi sedaj, dostikrat ne strinjava s predsednikom Janšo, ampak kolikor se kakšenkrat nisva s predsednikom Šarcem, se nisva zaradi najinega različnega pogleda na aktualne zadeve, nikoli pa mislim, da ni obremenjevalo najino tekmovanje za predsednika republike. Veliko se je zgodilo, zdaj v zadnjih letih, posebej v mandatu vlade Janeza Janše, epidemija, zdaj še vojna z Ukrajino, predsedovanje Slovenije drugič Evropski uniji. Volitve bojo 24. aprila. Zakaj je pomembno, gospod predsednik, da Slovenke in Slovenci v čim večjem številu se udeležimo teh volitev? Dajmo 30 let po ustanovitvi naše države ceni demokracijo, ki smo jo hkrati z državo in v bistvu kot predpogoj njenega nastanka dobili. S prvimi parlamentarnimi volitvami aprila 1990 se je začela nova era, ko vsakdo vendarle lahko na svobodnih, poštenih, večstrankarskih volitvah lahko izrazi svojo voljo. Vsak od nas ima različne stotere, tisočere razloge, da voli enega ali drugega.
Ima tudi razloge, da ne voli nikogar in ne gre na volitve, ampak možnost je. Dajmo izkoristiti, ker s tem nekako prispevamo k temu, da je legitimnost recimo oblasti toliko bolj krepka. Sej o legalnosti vlade ne odloča volilni kvorum, ampak zdi se mi, da če je volilna udeležba večja, je več ljudi udeleženih v nekem demokratičnem procesu, se jih več zanima zanj, več odloča. Se mi zdi, da to krepi eno demokratično življenje, ki je tako pomembno za našo prihodnost. Vedno sem dejal, Slovenija je zrasla v nederih demokracije in lahko tudi samo ostane, dokler živi v nederih demokracije. Ta mora biti živa in živahna. Če ste dali te funkcije predsednika republike, ki ne nazadnje boste zdaj kmalu že upravljali 10 let, kakšen pečat ste ga dali verjetno s tem, ko ste se trudili po najboljših močeh krepiti ugled ostalih institucij države. Tu mogoče ni primer ravno za vse institucije, ne? Tudi zdaj v zadnjem mandatu vlade vidimo zelo slabi odnosi med recimo vlado, potem na drugi strani parlamentom v smislu pač opozicijskih strank, sodno vejo oblasti, ustavnim sodiščem in tako naprej. Kako vi gledate na to? Ne? Človek bi pričakoval, da kot ste sami rekli, po 30 letih samostojnosti, da bi te institucije bile navajene sodelovati med sabo in krepiti medsebojni ugled, včasih pa imamo občutek, da je ravno obratno. Dve stvari. Vesel sem, da lahko po 10 letih rečem, da nikoli v tem času ni prišlo do institucionalne krize, ker recimo kandidati, ki sem jih predlagal za vodenje teh institucij, ne bi bili izvoljeni in bi to dlje časa povzročilo nek institucionalni deficit v Sloveniji. Tega ni bilo in na to sem precej ponosen in izražam hvaležnost vladi in parlamentu, zlasti poslanskim skupinam, da so mi pri tem tvorno pomagali. Drugič, ravno včeraj sem bil recimo na Vrhovnem sodišču, ko se je začelo sodno leto. Šel sem tja zato, ker sem želel pokazati spoštovanje do sodstva. In dejal, da ta sistem zavor in ravnotežja omogoča v demokratični družbi, da vse tri veje oblasti hkrati priznavajo njihovo neodvisnost, v dialogu pa konstruktivno sodelujejo, kolikor jim to pristojnosti omogočajo. Brez samostojnega, neodvisnega, strokovnega sodstva ni pravne države, brez pravne države pa ne seveda uspešne države. Brez učinkovite, efektivne, izvršne oblasti prav tako ne. Brez zakonodajne oblasti, ki je samostojna, prav tako ne. Hočem reči, tukaj moramo hkrati spoštovati neodvisnost en drugega, hkrati pa sodelovati eden z drugim. Zlasti se mi zdi, če smem reči, pomembno, da tukaj v kritiki, ki je sestavni del sodelovanja, ni nekega žaljenja, ni izbire besed, ki bi prizadeli eno identiteto druge institucije. To me boli, da visoki predstavniki ene veje oblasti o drugi uporabljajo besede, ki so neolikane. Neka institucionalna zadržanost mora biti del naše demokratične tradicije. Še ni, mora pa postati. Ste zelo izkušen politik. Na kaj ste recimo v teh svojih 2 mandatih na mesto predsednika republike najbolj ponosni in kaj bi spremenili recimo, če kaj? Tako, načeloma se mi zdi, da sem počel to, kar sem si začrtal prvi dan in zaradi česar sem mislil tudi dobil mandat, in to je, da sem skušal biti predsednik vseh. Zdaj, kdo bo rekel, ti nisi moj predsednik. Pahor, ti nisi moj predsednik. Razumem, do mene ste kritični, mene sprejemate kot svojega predsednika, vendar pa to mene ne odvezuje, da se ne bi trudil biti vaš predsednik. Tudi če me ne sprejemate. To je zelo pomembno razumeti. Ta filozofija predsedovanja državi je drugačna od predsedovanja deloma vladi. Prav tako seveda mora biti v vladi želja, da ne glede na strankarsko pripadnost šefa vlade, seveda deluje v splošno korist. Ampak na tem položaju predsednika republike je ta skoraj dolžnost, da se trudite biti predsednik vseh, tako rekoč bistvo vašega poslanstva. Od konkretnih stvari sem seveda zelo ponosen na to, kar se je zgodilo na Bazovici in v Trstu z vrnitvijo Narodnega doma. V tistem stisku rok z italijanskim predsednikom Mattarello, ki je še danes predmet tako pohval kot kritik, je bilo vse, v kar verjamem, sožitje, dobrososedstvo, prijateljstvo, sprava, evropski duh. Ali bi
pri kakšni stvari ravnal drugače, vedno morate iz izkušenj povleči kaj, kar bi vas navedlo potem na drugačno ravnanje. Ampak da bi kakšno veliko stvar danes obravnaval drugače, ne. Vas mogoče preseneča, da smo praktično pol leta pred predsedniškimi volitvami, pa nekako še ni nekih kandidatov v javnosti, favoritov in tako naprej? O predsedniških kandidatih se ne bom sploh nič izrekel. Mogoče lahko samo to rečem, mislim, da je to nevtralno stališče opazovalca. Popolnoma razumljivo je, da bodo večinoma počakali na razplet parlamentarnih volitev zaradi pač sosledja v tem super volilnem letu in se potem verjetno lažje odločali o tej kandidaturi. Vsak predsednik verjetno ima svoj stil. Vaš je bil med drugim tudi ta, da ste bili zelo veliko med ljudmi in da ste zelo proaktivno uporabljali družabna razmerja. Bi svojemu nasledniku ali pa naslednici položili na srce, da naj s tem nadaljuje? Prav zato, ker spoštujem kogarkoli bodo ljudje izbrali, ne bom nič svetoval, če me ne bo vprašal ali vprašala. Ampak naj rečem mimo tega vprašanja sledeče. Sodoben svet je tudi svet sodobnih tehnologij, ki jih pred 20 leti nismo imeli. Mislim, da je preprosto nesmiselno, če poskušamo to realnost pregledati. Družbena omrežja, kot želite, vam omogočajo še eno raven odnosa z ljudmi. Temu se odrekati se mi zdi nesmiselno. Vem, da se poskuša stigmatizirati ta socialna omrežja, češ da je to instrument za laži, za sovraštvo. Jaz lahko rečem, da je lahko tudi instrument za resnico in za ljubezen. To je stvar tistega, ki tvita ali objavlja Instagrame ali sodeluje na TikToku ali kot zdaj večina ljudi na Facebooku. Tako da zdi se mi, da bi se bilo nesmiselno odreči eni od ravni komuniciranja z ljudmi. Ma bi pa rekel, zaradi moje izkušnje v covidnem času, dejstvo, da kar naenkrat nisem mogel več med ljudi leta 2020, marca, to je bilo zame pretresljivo. V enem trenutku se pravzaprav sploh nisem znašel, kajti predtem sem praktično vsak dan, skoraj vsak večer bil nekje drugje in ta pretrgana nit z ljudmi, ki sem jih predstavljal, se zdaj spet seveda spleta in uživam v tem. Med svojim upravljanjem funkcije ste se seveda srečali s številnimi tujimi državniki, s kakšnimi večkrat, s kakšnimi manj, s kakšnimi v bolj prijateljskih odnosih, s kakšnimi tudi manj. Recimo s hrvaško predsednico vlade ste imeli še na prejšnji funkciji tak poseben odnos, pa potem s hrvaško predsednico Kolindom Grabar-Kitarović. Kdo se je vam recimo najbolj zapisal v spomin? Računate, da boste ohranili te stike potem tudi, ko ne boste več na funkciji, s katerim izmed njih? Z veliko državniki sem in na to sem ponosen in hvaležen ljudem, da so mi dali to možnost z izvolitvijo, vzpostavil zelo zaupen odnos, ki je tudi temelj za eno uspešno upravljanje vašega poslanstva. In čeprav bi zdaj kdo pričakoval, da bom že zaradi prejšnje reference omenil predsednika Mattarello, to bi z veseljem naredil, bom tokrat naredil izjemo in bom rekel najdlje časa. Sem v obeh svojstvih sodeloval z nemško kanclerko Angelo Merkel. Ona prihaja iz druge politične družine, najin odnos sva začela z popolno ohladitvijo odnosov zaradi moje blokade oziroma blokade moje vlade Hrvaški pri vstopanju v Evropsko unijo in vse do podpisa pogodbe, no še malo prej, do najinega srečanja na Trakoščanih z hrvaško predsednico vlade, sva imela z kanclerko izredno ohlajene odnose, izredno. Cela mednarodna skupnost je name zelo pritiskala, mi smo se pa temu pritisku upirali, dokler nismo dosegli, da je Hrvaška pristala na to, da se reši vprašanje meje še pred vstopom v Evropsko unijo, z tem, da sodišče odloči tudi, če bo to po vstopu. Kanclerka Merklova je potem, ko sva enkrat uredila najine odnose, postala več kot samo nemška kanclerka, z njo sem imel zaupne odnose. Rekel sem vam prej, da leta 2017, čeprav sem bil predsednik republike in sem bil formalno pri predsedniku Steinmeierju, sem zavil v urad zvezdne kanclerke in se z njo posvetoval o razmerah v Rusiji in v Ukrajini. Take odnose zaupanja sva ohranila vse do zadnjega najinega srečanja, ko sem mi vročil odlikovanje. To je bilo narejeno z eno zelo iskreno
ko bi rekel, ganjenost na obeh straneh, tudi sprejeto. Morate vedeti, da je Merklova dobila ob slovesu svojega položaja veliko odlikovanj in priznanj, veliko njih ni uspela dobiti. Meni je veliko pomenilo, da se je potrudila v vsem tem času, da je prišla v Slovenijo in sprejela to odlikovanje. Čisto za konec, gospod predsednik, že veste, kaj boste počeli po koncu mandata? Gospod predsednik Borut Pahor, najlepša hvala za tale pogovor. Gledalke, gledalci, to je bil že 695. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali zdravstvo.si, mi skrbimo za vaše zdravje. Ne spreglejte in pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.